V Berlinu se je nedavno zaključil festival Luči, dogodek med katerim je dogajanje na znanih ulicah in trgih popestrila pisana razsvetljava. Luči so se med 4. in 13. oktobrom prižgale okoli 7. ure zvečer, ugasnile pa so približno 4 ure kasneje. Zelo nam je všeč. Tu smo z vso družino. To je ena redkih stvari, ki jo lahko v Berlinu počneš po noči z otroki, vnuki in starimi starši. Res nam je všeč. Gre za dogodek, ki ima dolgoletno tradicijo in ki so se ga mnogi Berlinčani udeležili že večkrat. Da gre za priljubljeno prireditev, kaže tudi podatek, da so organizatorji leta 2023, v mesecu, ko je v Berlinu potekal festival, v mestu zabeležili več kot 3 milijone obiskovalcev. Dogodek sem obiskal že četrtič. Bil sem tudi na avtobusnem ogledu Luči in tako naprej. Zelo lepo je. Bil sem že v številnih evropskih mestih. Berlin je pač nekaj posebnega. V tebi je vzbudi veliko čustev, preprosto je videti neverjetno. Čudovito je. Organizatorji dogodek primerjajo z galerijo na prostem, ki ljudi vabi na sprehod skozi Berlin. Luči vsak oktober osvetlijo tako zgodovinsko pomembne zgradbe in trge, kot tudi druge zanimive lokacije, ki predstavljajo del sodobne zgodovine mesta. Ker je Berlinski festival praznoval 20. obletnico, so obiskovalcem leto želeli ponuditi nepozabno doživetje. Zelo je lepo. Festival je zelo privlačen. Gre za veliko barov in motivov. Osvetljen trg nate naredi velik vtis. Letošnji festival je potekal pod geslom praznovanje svobode. Geslo združuje teme, kot so svoboda, svoboden razvoj posameznika in samoodločanje, kar se je odražalo tudi v svetlobnih predstavah, ki jih je pripravila skupina mednarodnih umetnikov.